Mar ni zanimivo, da začnemo novo leto ravno z Jezusovo spodbudo, ki usmerja našo pozornost ne le na konec leta, ampak na konec časa? Jezus želi, da kakor prerok Izaija 700 let pred njim, hrepenimo po njegovem prihodu, ob katerem bo dopolnil zgodovino. Jezus bo vse stvarstvo preoblikoval, kakor lončar naredi nekaj novega iz gline. To je smisel življenja, tega se veselimo.